Imate starejše vozilo v 4 let? Pri podjetju Porsche Interauto smo za vaše vozilo znamke Audi pripravili varčevalne pakete vedno vredno, s katerimi občutno privarčujete. Pri Porsche Interauto vam lahko ponudimo 3 paketne ponudbe. Ugodnejši servis, ki vključuje menjavo olja in originalnih filtrov. Ugodnejši servis avta za menjavo originalnega zabatega jermena in črpalke hladilne tekočine. Ugodnejšo menjavo originalnih zavojnih ploščic in volutov. Redni servis vašega vozila Audi je pomemben za dobro ohranjenost vozila, varnost na cesti in dobro delovanje motorja. Obiščite naše poslovalnice Porsche Interauta in zagotovite vašemu vozilu znamke Audi vrhunski servis. Veselimo se vašega obiska.